teh dneh mineva leto dni, odkar je siloviti tajfun Haiyan, znan tudi pod imenom Jolanda, razdejal srednji del Filipinov, tudi mesto Anibong. Da bi se obvarovalo pred podobnimi nesrečami, je zdaj prevzelo kar ime tega strašnega vremenskega pojava. Na obali pa na tragedijo še vedno spominjajo poškodovani čolni, ki jih je uničil veter. Na obletnico tajfuna je na poseben način opozoril tudi filipinski umetnik, saj je na zid naslikal pustošenje, ki ga je tajfun zapustil.